Hladilniki in zamrzovalniki. Ja, to so tiste mašine, v katerih je noter temperatura bistveno nižja od temperature prostora, v katerem se nahajajo. Da bi to temperaturo čim bolje ohranjevali, imajo seveda eno debelo plast izolacije okoli in okoli hladilne komore. No tukaj, kjer pa mi seveda najraje vrate odpiramo in zapiramo in tako in jemljemo ven stvari, je pa tako, da uporabljajo tesnilo. Le to tesnilo mora biti dovolj mehko, predvsem tudi čisto, da potem dobro tesni, da se lahko ta temperatura v hladilniku vzdržuje. Z leti in z neumornim odpiranjem se seveda to tesnilo, kot sem rekel, utrdi. Hladilnik bo začel spuščati, nabiral se bo led, položnica bo šla v nebo. No in tako tesnilo je potrebno zamenjati. Zdaj tako je. Nekateri hladilniki, mogoče tisti malo novejši, ko se je začel to, ne, da so aparature postale surovina, ne več nekaj, kar se popravlja in tako, je tako narejeno, da samo tesnilo ne moremo vzeti ven in je potrebno zamenjati celotna vrata. Odvisno od modela, stroški so tam od 60 evrov naprej. No, pri kakih drugih hladilnikih in tudi pri tistih starejših, pa je tesnilo opeto v bistvu, kako bi rekel, omega žleb, omega utor, in tukaj se ga lahko enostavno vzame ven, takole, in se ga bodi si ali očisti, ali se ga zamenja, vkolikor je tesnilo otrdelo. Če imate tak hladilnik, juhej, sreča na vaši strani. Če imate pa takega, se pa pač nekaj cajta v šparovec daje, da se potem kupijo nova vrata. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabli iz električne napeljave. No, evo, naše tesnilo je bilo še popolnoma v redu, ker je dovolj mehko, dovolj prožno, ne, ima ta zrak oziroma ta volumen, no to pomeni, da bo dober tesnil, zato smo ga sam dobro očistili. Kako se tesnila na hladilnikih čistijo? Imamo več opcij. Zdaj, če se ga res dolgo ni čistili in ga je napadla kaka črna plesen, ga je potrebno v varekini oziroma v belilo namakati in potem dobro očistiti. Mimo grede klor, ki je v bistvu not v samem belilo, ga bo potem kakšen kis ali citronska kislina neutralizirali, če vas ga je strah. Lahko se tudi to očisti s kisom, super zbeli tako tesnilo tudi na otevaril zobna pasta, a ne? Potem je tako, pri tistih tesnilih, ki so dotrajana, kot sem rekel, postanejo trda, fino je tudi gledati včasih, da se ga takole vizualno pregleda, če je kje kakšna lukna, če je to strgano, potem je sama, v bistvu ga je treba zamenjati, ne velja, da se ga samo očisti. Pri generalkah hladilnika, ja, če je tak hladilnik, ne, da nima tesnila sprešanega noter v sama vrata, je super, ker se ga lahko vzamejo ven, se ga očisti in se ga potem v čist hladilnik zmontira takole. Ta ima zdaj res, ta je res tak za vzdrževanje, super se mi dopade, ker ima res ta otvor tako narejen, da se vse skup sam not utakne. Je pa tako, če imate težave z samim tesnilom, je super, da si ga prej takole z vodo malo navlažite, da bo šlo lažje v sam utor. O, vidiš, tako, vse se mora lepo uležiti. Tako. In tako se na hladilniku zamenja oziroma vzdržuje tesnilo vrat. Ja, sama menjava tesnila, pokolikor gre za tak tip hladilnika, res ni kompliciran poseg, zato ga tudi priporočam začetnikom. Le zdravo in čisto tesnilo bo omogočilo hladilno-zamrzovalnemu aparatu, da bo le ta deloval tako, kot mora, in da bo ta izkoriščenost res tako, kot mora biti. Tesnilo na hladilniku zamenjati, to se pa itak ve, da se itak da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal.
Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hiter skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.